točki 80 tink prednosti pred Hajbekom je imel. V drugi seriji včeraj kar 247 metrov. Po nesrečen skoku po izkusni seriji tokrat dober. Tam nekje blizu, blizu medalje trenutne je Eisenbichler. Ne vem, če bo sicer dovolj tole za prevzem vodstva, pa odbitek desetinka točke 234 metrov in pol. 3 metre krajši ocene med 18 in pol in pa 19 Eisenbichlerju. Više kot pri Hajbeku, nekaj malega je imel zaloge. Pa 3 metre krajši, to so 3 točke in 6 desetink. Eisenbichler in Hajbek bosta zelo, zelo blizu po 3 poletih. Poglejmo, kam se bo zapeljal Modrinček sedajle. Ja, prav na vrh za eno točko. To bo še izjemen obračun nadaljavo za medalje. Eisenbichler vodi pred Hajbekom, točka razlike, potem pa